Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in cenjene gledalke lokalne televizije Studia Bistrica. V mesecu, ki se izteka, za seboj pa pušča gola drevesa, mraz in veter, pa tudi mnoge spremembe v državi. Listopad predaja štafeto zadnjemu mesecu v letu, grudnu, ki bo zamrznil zemljo, z njo pa tudi mnoge upe. Pa vendarle prihaja čas adventa, pa Miklavža, zato bo prihajajoči mesec poln različnih dogodkov, ki bodo vsaj za trenutek prinesli kanček luči v naša srca. Smo pa že za informativno oddajo tega tedna zbrali nekaj prispevkov o zanimivostih preteklega tedna. Bistriški Uščip teater navdušil obiskovalce na festivalu v Jesenicah s predstavo Ogledala. Niko Kajzer na ogled postavil jaslice. Po izboru bistriških novinarjev izbrani naj direktor, podjetnik in obrtnik leta. Občinski svet na zadnji seji je sprejel sklepe pomembne za občane. Center domačih in umetnostnih obrti Slovenska Bistrica praznoval 10 let delovanja. Frizerski salon Fru Fru predstavil modno frizerski šov. Tarče kaznivih dejanj na Bistriškem tokrat avtomobili. V športu, o državnem prvenstvu v športnem plezanju in drugih dogodkih. V sredo 20. novembra so se s podelitvijo plaket končali letošnji 26. Čufarjevi dnevi, ki so potekali v jeseniški gledališki dvorani. Festival ljubiteljskih gledališč, uveljavljen v širšem slovenskem prostoru, je bil zagotovo eden najboljših doslej. Tako po številu prijavljenih predstav, kvalitetnih izvedbah igralskih skupin, velikemu številu gledalcev in bogatem spremljajočem programu. Navdušilo je tudi satirično gledališče Uščip teater iz Slovenske Bistrice s svojim gledališkim prvencem, satirično komedijo Ogledala. Z doseženim na Čufarjevih dnevih ste lahko več kot ponosni. Za las vam je ušla nagrada občinstva, pa tudi v drugih dveh kategorijah ste bili uvrščeni med prve tri. Je tako? Res je. Jaz ocenjujem ta naš letošnji nastop na Čufarjevih dnevih. Gre za enega najstarejših festivalov ljubiteljskih gledališč na Slovenskem za izjem uspeh. Vendar je treba povedati, da je Uščip teater, mlad teater, pravzaprav zelo mlad teater, pred 9 meseci je ugledal luč sveta. Začeli smo namreč kot kulturno-umetniško društvo Uščip in se potem pač preoblikovali v satirično gledališče Uščip teater iz določenih razlogov. Zdaj, glede samega festivala Čufarjevih dnev, jaz moram najprej seveda povedati to, da je bil to po oceni tako vodstva gledališča kot tudi selektorja eden najuspešnejših festivalov doslej. Mi smo se v prvem krogu uspeli uvrstiti, oziroma nas je selektor uvrstil med 6 najboljših predstav. Prijavljenih je bilo 36 predstav, tudi rekordno število v vsej dosedanji zgodovini Čufarjevega festivala. Potem smo se v drugem krogu uvrstili med 3 najboljše predstave. Imeli smo 2 nominaciji, in sicer nominacijo za najboljšo predstavo po izboru strokovne žirije. In pa Dejan Kalan je bil nominiran za najboljšo moško vlogo. Žirija se na koncu odločila, da je najboljša predstava predstava dramske skupine oziroma družine Sedej Števerjana Umor v vili Runk. Gre za izjemno gledališko stvaritev, gledališko grotesko. V bistvu je to skupina, ki je letos suvereno zmagala na 52. festivalu Linhartovega srečanja. Že tam je izstopala po vseh teh parametrih, ki definirajo to gledališko formo, režija, dramaturgija, scenografija, kostumografija. Konec koncev je to gledališki projekt, v katerega je vključenih 35 ljudi. To je pravi gledališki stroj. Od tega jih je 15 na odru. Ampak vendarle, publika je Ogledalom dala višjo oceno. Skoraj neverjetno. Kar zadeva bistvo nagrado oziroma izbor publike, je treba povedati, da je pač letos slavila gledališka skupina pri gledališču Toneta Čufarja, ampak za las, pravzaprav za lasek. Čufarji so dobili oceno 4,71, poprečno oceno Ogledala 4,67. Se pravi, 4 pičle stotinke so Ogledala ločile od zmage po izboru publike. Žal, tudi Dejano ni uspelo, ampak vendarle, mi smo dosegli izjemen uspeh, izjemen rezultat. Praktično čez noč smo se vendarle z našim gledališkim prvencem, avtorskim projektom,
uspeli prebiti pod sam vrh ljubiteljskega teatra na Slovenskem. Pred Oščip teatrom so seveda novi izzivi, novi gledališki projekti, avtorski, novi nastopi, festivali, mi se tega izjemno veselimo. Jaz bi se ob koncu želel posebej zahvaliti mojim fantom, če smem tako reči, Dejanu, Marjanu in pa seveda Urošu. Dejanu in Marjanu za svojo energijo, napore, vse to, kar vlagata v predstavo in ves žar, s katerim nastopata, dejansko blestita iz predstave v predstavo, na odru se zabavata, uživata, sta dejansko prava frenda frika, ker konec koncev kabaretna satira, kabaretno satiro, kabaret se lahko vredo samo friki. Hvala seveda tudi Urošu, ki skrbi za našo likovno podobo in vizualno prepoznavnost. Konec koncev tudi ta zaščitni znak, logotip Oščip teatra Rakovica z dvema gosjima peresoma je njegovo maslo, če smem tako reči. Še enkrat ponavljam, Oščip teater je mlad teater in dejansko mi stopamo, jaz sem prepričan na pot, da bomo še marsikaj dosegli z našimi avtorskimi projekti, kar pa zadeva samega Čufarja seveda, pa mislim, da smo že na našem prvem tekmovalnem festivalu dosegli izjemen uspeh. Med šestimi predstavami v tekmovalnem delu festivala so za las ostali brez nagrade občinstva. Bistričani so se prav tako uvrstili med tri najboljše predstave po izboru strokovne žirije. Hkrati pa je bil Dejan Kalan nominiran še za najboljšo moško vlogo. Večkrat vprašati, če si ti kada študiral? Ne, to si ne zbolj malo. Ne, to bod. Da, pa. Če si že kada študiral? Da bi se šel zdraviti. Zdrav? Ja. Misliš, zaradi alkohol? Od česa pa si drugi. Če je hudo na cajtu tisti krožek. Kako je pa te kaj bilo tam? V tistem tvojem krožek, to si mi rekel. En kurc velal še v kuk. Še nimajo nič za pit. Na konci se je pa onemu bogemu sromačeki tak skoraj zmešalo zaradi mene. Giremo sromačeki, no. Pokojnemu doktor Rugli. Čuj, moja, greva, zdaj reči grmu, a ja še ne grem. Veš kako, moja babica, vera? Reči, da se Marta, veš bo. Pa Rugli je tak rekel, da je ona vse krivo. Še ti imel za špricer, meni je moja sedna tako vse tam. Še sleda, to už rekel. Zdaj gremo pa takoj v našo centralo. To je beseda. Tako. Kam? Kako centralo? Tu do gledališče, to na ta Čufara, mu poleg neki bife. Še ne, kulturno. Ne, ja. Pa se, to ne, pa. Prva je kje? Sicer pa smo za nekaj mnenj o predstavi ogledala povprašali tudi nekaj obiskovalcev Čufarjevih dnevov. So bile ideje, odnosno, kar so prinesli, je bilo kot vsakdanjost naša nažalost. Kateri odlomek pa vam je bil najbolj všeč? V bistvu vse skupaj, še najlepše pa je bilo pojdite v miru. Je meni pa tako ful zabavna, pa tako smešna, pa samo dva sta igrala, tako da ful dobro, no. In kateri odlomek vam je bil najbolj všeč? Ta na koncu s papežom. Ta mi je bil najbolj všeč, ja. Je taka realna, realna predstava od našega sistema, pa od naših politikov, pa vse skup. Je bilo kar v redu.
Kaj vam je ostalo najbolj v spominu? Morda kakšen odlomek? Ja, vsi so bili vsi kar dobri. Vsa tematika je od cerkve do politiko, do posod je bilo dobro, bo, da vse kar v redu. V redu je bilo, krasen, zabavala sem se, super, odraz časa, ne? In kateri odlomek morda vam je bil najbolj všeč? Joj, to bi pa zdaj težko rekla. Skratka, skoraj vsi, no. Odlična predstava je bila, te dva dečka sta bila sploh imenitna. Z igro, drugač pa tudi vsebinsko, za ta čas ali pa tudi za kakšne druge čase, ja. In kateri del vam je nekako na hitro ostal najbolj v spominu? Težko bi kakšnega posebej izpostavila, ne, mogoče razmišljate pjančke, ampak vse je bilo, vsak delček posebej je težko odigrati takole dva človeka, toliko enega različnega, različnih oblik in tako lepo, krasen je bilo, zabavala sem se. Ja, super je bilo, meni je bilo ful fajn, res super kritike, super izveden, fajn. Fajn sta se potrudila. Ste začutili nekako Slovenijo v malem? Ja, seveda. Ja, sploh, ker sem tudi tako študentka in tako se mi zdi, da je bilo res v eni predstavi strenjeno vse to, kar se zdaj dogaja tukaj. Pa morda kateri odlomek vam je ostal najbolj v spominu? Pa v bistvu vsi so bili taki, da bojo še nekaj časa ostali v glavi in se bojo vtisnili v spomin, tako da se bomo zavedali, kaj se dogaja v naši Sloveniji. Moram reči, da izvrstna predstava, super Štajerci, res na Gorenjskem, res čudovita oba igralca, mislim. Všeč mi je bilo to pravzaprav, ker sta igrala tisto, kar je doživeto, kar se v tem trenutku dogaja. Pa morda kateri odlomek vam je bil najbolj všeč? V tvojem štrah. V rubriki Lokalne novice tokrat poročamo o dogodkih v domači občini, prestopili pa smo tudi njene meje. To nedeljo vstopamo v adventni čas, torej v pričakovanje spomina na Kristusovo rojstvo, ki ga upodabljamo na več načinov. Tudi jaslice, narejene iz različnih materialov, sodijo v sklop adventnega časa. Zamisel za nje pa je dal že v 13. stoletju Frančišek Asiški. V Sloveniji so jih začeli upodabljati v 17. stoletju, naročalo pa jih je predvsem plemstvo. Število likov v jaslicah ni bilo nikoli določeno, saj so na primer v Španiji izdelali celo 1200 figur. Gre pa tudi za različne materiale, različne upodobitve in velikost prostora, v katerega so jaslice umeščene. Pred časom smo na Cigoncu obiskali Nika Kajzarja, ki je bil vedno znan po svojih nenavadnih stvaritvah, s katerimi si je včasih nakoval kar nekaj nevšečnosti. Tokrat je presenetil z ustvarjanjem jaslic, izdeluje jih sam, razen tega, da je nazorno prikazal končno fazo izdelave, pa občanom sporočal v adventnem času še nekaj. Kaj? O tem pa več v nadaljevanju. Sem svoje vrste umetnik, če se sam tak poimenujem, se pravi, zdaj sem pač v fazi, ki izdelujem jaslice. Takle se malo prikaže, kako delam iz golega betona do izdelka. Pol še bom pa pokazali, pa kako pride končna figurica. Ob tej priliki bi pa tudi povdaril, normalno denar se rabi, da je to tudi za prodat. Pobarvana garnitura je 350 evrov, ne pobarvana pa 150. In bi še rekel kot akcijo, če je pa kaka punčka ali pa kaki fantek bolan, ki bi rad imel kaj takje, pa se ne morajo prvošiti, bom pa tudi za to priliko eno garnituro podaril. Da bo imel to, kar si pre neki mlad človek želi, pa ne more dobiti. Ker se pač vsak ne more tega kupiti. No, sem pa to prikazal malo, kako jaz to pobarvam, malo podstavek, ostale sem že naredil, tega sem se še popustil, da se vidi, da je dejansko vse to moje delo. Delam z duši in telesom, ampak sem talent, ki pač mi gre to od rok, ne. Bom pa pokazal malo, ne.
tako je rekel, če ima kdo željo, da se pobarva palčke ali bilo kakve take betonske strukture, Bogece Marije, se preporočam v tej fazi, malo seveda znam narediti. Je pa veliko stvari, ki se jih lahko pride ljudje ogledati, dobijo tudi moj katalogec in to je to, ne? Ja, da se pravi, da smo eno fazico naredili tega. To je vse moj izdelek, ki sem dal izdelati modele za jaslice. Imam še pa tudi dosti drugih artiklov, tako da se v tej prilike. Če pa ima kdo talent, da bi želel tole barvati, bom pa lahko pri otroci pa vam pokažem. No, tole pa prikažem in moj gotov izdelek, to se pravi na garnitura jaslic, ki sem prej pač omenil, da je pobarvana garnitura 350 evrov, kot nepobarvana pa 150. Se pravi, eno nepobarvano garnituro bom pa podaril enemu invalide za Slovensko Bistrico ali pa širše okolice, da si bo lahko tudi otrok ali pa starši pomagali pobarvati, pa bo imeli moje jaslice v lepe božične praznike. Vsem ob tej prilike še pa vesele božične praznike in srečno novo leto. Novinarska žirija pod okriljem lokalnega tednika Panorama je v četrtek 21. novembra v Viteški dvorani Bistriškega gradu razglasila najuspešnejše gospodarstvenike občine Slovenska Bistrica, Oplotnica, Poljčane in Makole za leto 2013. Priznanje za direktorja leta je že tretjič in drugič zapored prejel predsednik uprave skupine Impol Jernej Čokl, ki je skupaj s celotno ekipo in širšim vodstvom skupine zaslužen za zaslej najboljše poslovne rezultate Impola. Iz recesije so išli s pozitivnimi rezultati zaradi nekajletnih vlaganj v osnovno dejavnost, pozitivni predznak pa je dodala tudi uspešna privatizacija Impola. Impol je odvisen predvsem od evropskega in svetovnega trga. Z investicijami v opremo pa bo pripravljen tudi na ostro konkurenco v prihodnjem desetletju. Podjetnik leta 2013 je postal Branko Hmelak, direktor in večinski lastnik družbe Alkati Slovenske Bistrice, ki se ukvarja z izvajanjem storitev informacijskih tehnologij, saj te vse bolj odločajo o poslovni uspešnosti. Podjetje, ki si je pridobilo tudi certifikat odličnosti, ustvarja 75% prihodkov z zunanjimi storitvami, saj so informacijske tehnologije danes sestavni in nepogrešljivi del poslovanja. Priznanje za najboljšega obrtnika pa so izročili samostojnemu podjetniku Francu Gajšku, rastlinjaki Gajšek iz Visol, ki ga zaradi kvalitetnih izdelkov rastlinjakov za dom in vrtnarijo poznajo pa v vsej Sloveniji. Ena največjih referenc Gajškove kariere je vsekakor obnova raziskovalnega rastlinjaka na Nacionalnem inštitutu za biologijo v Ljubljani, pa steklenjaku v protokolarnem objektu na Brdu pri Kranju in vrtnarija Valner v Šentjurju. Nagrajenci so prejeli skulpturo kiparja Roberta Juraka. Slavnostni govorniki so bili urednik tednika Panorama Bojan Sinič, župan občine Slovenska Bistrica dr. Ivan Žagar in Drago Pudgar, direktor Mariborske območne enote zavarovalnice Maribor. Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je v četrtek 21. novembra sešel na 20. redni seji. Med drugim se je seznanil s poročilom o izvajanju kohezijskih projektov in utemeljitvi ocen storitev gospodarske javne službe odvajanja in čiščenja komunalne in padavinske vode. Svetniki so prisluhnili poročiloma o delovanju razvojno-informacijskega centra Slovenska Bistrica ter sklada štipendij za nadarjene in uspešne študente občine Slovenska Bistrica za šolsko leto 2012-2013. Občinski svet je potrdil tudi tri dokumente za investicijske projekte. Gre za energetsko sanacijo osnovne šole dr. Jožeta Pučnika Črešnjevec, telovadnice pri podružnični osnovni šoli Pragersko in športne dvorane Slovenska Bistrica. Občinski svetniki so dnevni red zadnje seje razširili še z dvema pomembnima točkama.
Na predlog župana dr. Ivana Žagarja v prvi obravnavi so sprejeli odlok o kategorizaciji občinskih cest. Na pobudo stranke SDS pa so se seznanili z vsebino zapisnika srečanja med vlado Republike Slovenije in predstavniki mestne občine Ljubljana, ki se je zgodil 23. julija. Občinski svet je ugotovil dvojnost meril obravnave mestne občine Ljubljana in na drugi strani ostalih občin. Nad takšnim ravnanjem so ogorčeni, zato zahtevajo večjo preglednost. Občinski svet tudi ugotavlja, da vlada privilegiran položaj mestne občine Ljubljana, dogovorjen na sestanku 23. julija, prenaša tudi v proračuna za leti 2014 in 2015. Tako sta poleg drugih občin oškodovani tudi občina Slovenska Bistrica in njeni občani. Občinski svet poziva vlado in ministrstvo pristojno za lokalno samoupravo, da enakopravno obravnava vse občine brez privilegijev MOL-a. Občinski svet občine Slovenska Bistrica še ugotavlja, da so na podlagi sklepov dogovora med vlado Republike Slovenije in mestno občino Ljubljana direktno finančno oškodovani tudi občani Slovenske Bistrice. Zato zahtevajo, da se takoj pristopi k odpravi škodljivih sklepov. V soboto, 23. novembra, je bilo kljub čemernemu vremenu nad vse slovesno v Bistriškem centru domačih in umetnostnih obrti, saj so praznovali 10 let delovanja. Center je nastal v okviru nacionalnega programa in sicer gre za prekmejno sodelovanje med Slovenijo in Avstrijo. Nosilka programa je bila Bistriška obrtna zbornica v sodelovanju z občino Slovenska Bistrica in drugimi partnerji, izvajalci pa kulturno izobraževalno društvo keramikov in ločarjev Podravja. Center, ki ga vsa leta vodi bističanka Ljubica Zgonec Zorko, je prerasel svoje pričakovanja, saj so od prvih poznavanj gline in njenih izdelkov dejavnost razširili tudi na druga področja, ki vključujejo oživljanje starih obrti. Bistriški center je vključen tudi med 7 rokodelskih centrov Slovenije s poudarkom na keramiki. V centru se srečujejo stara znanja o izdelovanju iz gline, spogledujejo pa se tudi z izdelavo sodobnih izdelkov. 10-letnico obstoja centra so tokrat obeležili z rokodelskim sejmom, kjer so prikazali izdelke naših babic in dedkov, skoraj že pozabljenih umetnin. K obujanju naše preteklosti pa sodi tudi narodna pesem, saj je bila nekoč nepogrešljiva pri domačih opravilih. Ložniške ufarce, ki negujejo kulturno dediščino naše preteklosti, so dale slovesnosti še poseben pečat, mize pa so se šibile od raznolikosti ljudskih umetnin. O nastanku centra in njegovi vsebini pa je spregovorila vodja centra Ljubica Zgonec Zorko, ki se tudi sama posveča lončarski umetnosti. Lahko bi rekla, da bi za center za 10 let je kar kaj zapovedati, ne? Ampak mislim, da je naše delo in predvsem to, da smo uspeli en evropski projekt, ki se je začel, mislim, da je bil kar med prvimi, v bistriški občini sploh in tudi so bili to pred 10 leti prvi programi evropski, ki so se pri nas začeli uveljavljati, da ga po 10 letih še vedno živi in najbolj me veseli tudi to, da imamo vizijo in tudi, bom rekla, kadrovsko podporo v tem, da bo projekt živel še naprej. Mogoče bi se dotaknila samo tega, kako se da tudi to poskrbeti, da imaš za sabo z ljudi, ki bodo stvari peljali naprej. O pomembni vlogi centra in njegovih ustvarjalcev sta spregovorila tudi župan dr. Ivan Žagar in Olga Kalan iz Bistriške obrtno-podjetniške zbornice. Seveda pa je zadišalo tudi iz pohorskega Piskra. Že tradicionalno se vsako leto s svojimi modno-frizerskimi stvaritvami v Slovenski Bistrici predstavi frizerska skupina salona Fru Fru, katerega lastnica je Barbara Štern. Sladko življenje, kot je revijo poimenovala Šternova, je bilo res polno presenečen z modnih frizerskih pist. Obiskovalci so spoznali spekter pričesk in raznovrstne tehnike ličenja.
Tukaj so bile kratkolaske z drznejšimi barvami, kontrasti, pričeske s kitkami, pa daljše lasje včasih tudi z ekstravaganco. Vmes pa tudi moške pričeske z različnimi striženi in strukturami las. Za vsakogar nekaj, tako klasičnega kot trendovskega. Pomembno pa je tudi to, da pri frufruju sledijo novostim, še bolj pa to, da so krvi pritegnili mnoge mlade, ki so dodali dogodku še poseben čar. Barbara je bila več kot zadovoljna, da je k oblikovanju revije pritegnila veliko mladih in nadarjenih someščanov, kar pa je še en dokaz več, da v mestu potrebujemo dogodke, ki vključujejo tudi mlade, ki bi radi razvijali svoj talent in nadarjenost. Bistriški policisti so pretekli teden obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete so zabeležili 18 kaznivih dejanj, od tega 8 tatvin, 5 poškodovanj tuje stvari, eno nasilje v družini in 4 ostala kazniva dejanja. Oplotnica. Neznanec je na osebnem avtomobilu namerno odlomil vzvratni ogledali ter lastnika oškodoval za 150 evrov. Spodnja Polskava. Nekdo je iz tovornjaka iztočil 700 litrov goriva. Slovenska Bistrica. Policisti so obravnavali več kaznivih dejanj in sicer krajo okrasnih pokrovov, platišč, denarja iz avtomobila in goriva na bencinskem servisu. Nekomu je zadišala tudi tuja bančna kartica, ki jo je izmaknil iz torbice oškodovanke in na bankomatu dvignil 200 evrov gotovine. Policisti so bili obveščeni tudi o nasilju v družini, kjer je storilec nad svojo ženo izvajal psihično in fizično nasilje. Nasilneža so pridržali in mu izrekli prepoved približevanja, vstopil pa bo tudi pred sodnika. Polčane. Nekdo je poškodoval avtomatska drsna vrata ograje in lastnika oškodoval za 2000 evrov. Zgornja Ložnica. Za 1200 evrov škode je lastniku avtomobila povzročil nekdo, ki je razbil stekla in luči na zadnjem delu vozila. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 13 prometnih nesreč, izdali 5 obdolžilnih predlogov, izdali 28 plačilnih nalogov in začasno vzeli 4 vozniška dovoljenja. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 7-krat, obravnavali še en manjši požar, samomor in poskus samomora, opravili ogled manjšega eksplozivnega telesa iz druge svetovne vojne ter našli avtomobil, ki je bil ukraden.
V športni dvorani v Slovenski Bistrici je minulo soboto potekalo državno prvenstvo v športnem plezanju za mlajše in srednje kategorije. Nastopilo je 189 plezalcev iz 33 klubov. Tudi tekmovalci alpinističnega kluba Slovenska Bistrica so dosegli nekaj vidnih uvrstitev. Najbolj se je izkazal Gal Leskovar, ki je osvojil četrto mesto. Andrej Bek je bil peti, Stela Kušar je zasedla šesto mesto, Ema Bera 12. in Eva Petrič 14. mesto. V začetku meseca novembra so v Slovenski Bistrici ustanovili klub ruskega kegljanja. Skupaj z Društvom ruskega kegljanja Pragersko in Športno zvezo Slovenska Bistrica so minulo soboto na Pragerskem izvedli otvoritveni turnir. Nastopilo je šest ekip, med njimi tudi dve iz Slovenske Bistrice. Pri moških je zmagala spodnja Polskava pred A in B moštvom z Pragerskega. Četrta je bila B ekipa Slovenske Bistrice, peto mesto pa je osvojila Slovenska Bistrica A. V ženski konkurenci je nastopila le domača ekipa. Gospod Bojan Fajs, torej zakaj ste pravzaprav ustanovili klub ruskega kegljanja v Slovenski Bistrici? No, z ustanovitijo kluba ruskega kegljanja, oziroma kegljanja z kroglo na vrvici, smo prišli predvsem do tega, ker je se pokazal interes. Ljudje želijo to. Smo lansko leto že probali na keglišču na Devini, vendar smo razumeli zadevo, da ljudje želijo to imeti to športno dejavnost in zato smo naredili vse, da se ustanovi klub v Slovenski Bistrici. To nam je uspelo in danes tukaj na Pragerskem, na tem prvem turnirju, ki ga klub organizira, novo ustanovljeni klub, smo seveda v dobri formi, kegli padajo in smo vsi v nekem družabnem delu tudi veseli, da je do tega prišlo. Seveda želimo, da se to zadeva nadaljuje in da čim več mladih in pa tudi starejših in ostalih, ki želijo na nek način se rekreirati, da pridejo zraven in da se ta športna dejavnost širi širom občine. Ni potrebno veliko, potrebno je samo malo volje, malo spretnosti in pa državnosti. V ta namen boste v Slovenski Bistrici uredili tudi igrišče. Tako je. Glede na to, da se je ustanovil klub v Slovenski Bistrici v okviru športnega parka, že pripravljamo temelje za nova igrišča. Verjamem, da bo kvaliteta in pa količina oziroma število ljudi, ki se bo s tem želeli ukvarjati, veliko in da računam, da ob enem, dva ali pa celo tremi igriščih, pokritih igriščih v športnem parku Slovenska Bistrica, bomo dosegli tisto, kar si seveda želimo. Spoštovani, informativna oddaja je končana, konec tedna pa ne kaže nič dobrega, vsaj kar zadeva razmere na cestah. Bodite previdni, upoštevajte varnostno razdaljo, ne pritiskajte na plin in se varno vrdite od tam, od koder ste prišli. Pa srečno prihodnič.